Jaz sem vam danes pripravila nove vaje, da nam čas hitreje izmine, pa da ne pozabimo vsega. Nazadnje smo delali izolacijo telesa, danes bomo delali body roll, tako da vam bo to full easy, zdaj, ker že vse znate. Ok, se pravi, izolacija telesa je temelj body rolla, ok, in zato se spet začne, se pravi, z rameni grejo gor in jih obračaš nazaj. Pazi, prsa ven in greš nazaj. Ok, ko grejo prsa not, se sesedaš, stisneš popor, zadnica ven. Ok, in potem v drugo smer, zadnica nazaj gor, stisneš kontrakcija, prsni koš noter, gre ven, ven, ven in ramena. Ok, če se obrnemo od strani, ramena, prsa ven. Ok, pazi zdaj, stisneš trebušne, kontrakcija, prsa noter, pripraviš zadnica ven in druga smer, noter, kontrakcija, stisneš trebušne, prsa noter, usločeš hrbet, prsa ven, ramena nazaj. Ok, in ko povežeš, c, c, in dol, in še nazaj gor, prsa, od spredaj, nazaj, greš dol, stisneš trebušne, zadnica ven. Ok, zdaj pretiravamo, ja? Zdaj pretiravamo sploh pri tem, da se sesedamo dol, ja? Veste, da velikrat, kad delaš body roll, nimaš te opcije, ok? Ampak za vajo je to super. Probaš gor in probaš dol, ja? Ok, probaš vse druge vrste, ja? Body rollov, lahko jih delaš v stran, ok? In spet. Vedno se moramo imeti dober, za zabavo, ok? Si daš muziko in probaš.